to je torej komenda. Pri časopisu so mi naročili, da napišem članek o Petru Pavlu Glavarju. Napravil sem seznam oseb, ki jih moram obiskati, da dobim te pravo predstavo o njem. Dobar dan. O, dobar dan. Je tudi vi novinar? Ne. Jaz sem Jožef Ciraj. Čakam novinarja. O, pa ste pa točni. Midva sva govorila po telefonu. Novinar Marko. Me veseli. Naš glavar vas zanima, pravite. Ja, res je. Bi kar začela. Kdaj se je glavar rodil? To piše v krstni knjigi Stolnice v Ljubljani. Maj 1721, 2. maj. Krščen je bil Peter Pavel, nezakonski sin Bartolomeja, Jerneja Glovarja in njegove priležnice Marije. Botra sta bila Pavel Gloser in Uršula Toler, tako piše: krstil sem vikar Jožef Ilrih. Kako pa se je takrat godilo nezakonskim otrokom? Nezakonski otroci so v času feudalizma bili brezpravni. Odrinjali so jih na obrobje in človek, ki se je v takem statusu rodil, praktično ni imel perspektive. Zakaj sva se pa dogovorila prav tukaj? Mati Petra Pavla Glavarja je položila dete v plenice, v plenicah, tukaj pred vhod graščine barona Testaferate. Tudi s tem je pokazala, kam ta, odkot ta otrok izvira. Tudi priimek, ko so ga napisali v krstno knjigo, Glovar, spominja na Testa, torej glava Testaferata, pa je bil tukajšnji komendator, potomec rimskih patricijev, Capo di Ferro, ki so prišli na Malto 1475. Baron Testaferata pa je tukaj dobil v upravljanje komendo, komendare, pomeni zaupati, izročim, zaupam v upravljanje. Torej od tukaj izvira ime komenda. Komenda je cerkvena nadarbina. To je posest, torej tukaj velika posest, ki je dajala Petru Jakobu Testaferati take dohodke, da je bil sposoben postaviti od 1726. do 1729. leta novo cerkev v komendi. Postavil je novo cerkev na Križu, v Zapogah, na Pšati, novo cerkev v Suhadolah, pa v Mostah kapelico, pa tukajšnjo graščino in še potem, ko je bil gubernator pri papeški državi v Ascoliju pri Anconi, je postavil novo palačo v Pauli, to je vzhodni del Lavalete, novo palačo, ki jo tam imenujejo Palazzo Testaferata. In zanimivo je, da ta grb, bik in tri zvezde, nastopa in tukaj in po vseh teh cerkvah, ki sem jih naštel, in v palači Testaferata in v njihovi kapeli znotraj v palači Testaferata. Izdelek istega avtorja, ti, kakor tukaj, ko v cirku pridete na desni strani pod korom.
Tale vodnjak mora biti pa zelo star. 1749. je dal Peter Pavel Glavar skopati za tiste pojme rekordni vodnjak, ki je potem po njem, ker je bil pobudnik, bil je tukaj takrat kaplan in zakupnik komende, se je poimenoval ta vodnjak Glavarjev vodnjak. Čeprav v resnici je moral za to soglasje, tudi za izdatke, dati baron Testaferrata, kot tukajšnji komendator. Veste, predtem so vodo vozili iz potoka, iz Pšate. In to je bil velik napredek tudi v smislu komoditete in higijene in nadzora čiste vode. Ta mogočni vodnjak, ta oblika, temu se je začudil tudi, ko je prišel pogledati semkaj arhitekt Jože Plečnik in je izdelal oltar, torej tabernakel te oblike in to lahko sedaj pogledate v cerkvi, v kapeli. Hvala lepa, gospod Ciraj. Zdaj vem, kakšno vezo ima graščina z Glavarjem. Sedaj sem pa zmenjen že drugje, se mi mudi v Vopolje. Hvala lepa še enkrat in nasvidanje. Prosim, me veselilo. Dobar dan, gospod Basaj. Lepo zdrav. Novinar Mirko. Me veseli. Kje pa pravzaprav sva? Trenutno sva sicer pred Španovo domačijo, ampak pred dolgimi stoletji, pravzaprav okrog leta 1700, je bila pa tukaj Jerasova domačija. Kako velika je bila družina Basaj, ko so vzeli Glavarja v rejništvo? To je bila kar velika družina. Oče je bil Bartolomeas oziroma Jernej, ne, po slovensko. Poročil se je s Marijo 1705. leta in imela sta 11 otrok. Štirje so umrli že kot otroci, vendar potem je ostalo še 5 sinov in 2 hčeri. Sinovi so bili Juri, Jožef, Matej, Jernej in Andrej, hčerki pa Helena in Gertruda. Tako da otrok je bilo veliko, no in oni so sprejeli v svojo družino Petra Pavla Glavarja. Oče Juri je kmalu umrl, ko so bili to praktično otroci še mladoletni, tako da je na celo družino in predvsem na mati to veliko breme te kmetije padlo. Otroci so morali biti pridni in to jih je med seboj kar precej povezalo, tako da Peter Pavel se je najbolj povezal z Jernejem, ker je bil približno njegove starosti. Takrat je bil čas feudalne ureditve. Spravo baroni, plemiči so imeli ogromna posestva, na njih pa so živeli predvsem revni ljudje in se ukvarjali s kmetijstvom. Kako pa je bilo v tistih časih, recimo pri Basajevih? Družina izhaja tukaj iz Vopovelj, to je Fara Crklje na Gorenjskem. Po domače, kot smo rekli, je bilo pri Jerasovih in to je bilo seveda v feudalni posesti. Tako da v zemljiških knjigah se poleg Basaja nahaja tudi Ciprle, kar je pa najbrž bil lastnik oziroma zemljiški posestnik. Oni so imeli to kmetijo v feudalnem zakupu, vendar so bili očitno kar precej podjetni, tako da so potem dobili še eno kmetijo v zakup na Spodnjem Brniku. No, ta veja Basajevih je pravzaprav naša veja, ker je potem njegov pravnuk 1850 kupil kmetijo na Suhi pri Predoslah, ki pravzaprav obstaja še danes. Ali so takrat otroci lahko že hodili v šole? Seveda ne vsi, ampak tukaj so imeli kar srečo. Prvič so bili malo bolj premožni, drugič pa so imeli sorodnika v Ljubljani, ki je bil kar ugleden meščan ljubljanski. To je bil Jernejev brat, se pravi starega Jerneja brat. No in oba, tako Peter Pavel Glavar, kot tudi Jernej, sta oba hodila v šolo, najprej
na gimnazijo, jezuitsko gimnazijo v Ljubljano. Kasneje sta se pa njuni poti razšli. Peter Pavel si je želel postati duhovnik, zato je potem nadaljeval svoje izobraževanje v avstrijskem Gradcu. Dočim Jernej se je odločil za vojaško kariero. Tudi on je bil sorazmerno uspešen, ker je pravzaprav dosegel v avstro-ogrski cesarski vojski čin generala. Po mojih podatkih je to prvi Slovenec s tem visokim činom. Potem je bil postavljen kot poveljnik vojne krajine, živel je v Karlovcu s svojo družino in tudi imel kar stalne stike potem tudi z Petrom Pavlom Glavarjem. Kako pa je Jernej umrl, pa kje je pokopan? Jernejeva življenjska pot se je zanimivo tudi na koncu prepletla s Petrom Pavlom Glavarjem. Namreč on je živel potem po letu 1766 na gradu Lanšpreš, kjer je bil seveda župnik. No in ravno v neki priliki ga je general Jernej obiskal in kjer je nenadoma umrl, zadela ga je možganska kap. Vendar takrat ni bilo v navadi, da bi mrtve ljudi kakorkoli prevažali, prenašali, tako da je kar pokopan ob gradu Lanšpreš v cerkvici svetega Jožefa. No in tudi pokopal ga je Peter Pavel Glavar, zapisal ga je tudi v smrtno knjigo, kjer je zapisal ono intimo amico, kar pravzaprav pomeni dober prijatelj. To najbolje ponazori odnos med njima. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Vesel sem, da sem izvedel zanimive stvari o vašem in našem glavarju. Ja, in tudi našem in vašem Jerneju generalu Basaju. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Glavar je veliko dosegal, glede na to, da je bil najdenček, ampak duhovnik. O glavarju kot duhovniku povprašam teologa, gospoda Jožeta Pavliča. Dobar dan. Dobar dan. Lep dan je. Ja, lep dan. Malo mrzu, ampak lep dan. Novinar Marko. Ja, Jože Pavlič, teolog. Gospod Pavlič. Zanima me, kdaj je glavar postal duhovnik. Takoj po študiju v Gradcu ali kako? Ne, ni bilo čisto tako, kajti tedaj je bil še veliko premlad za to, ni izpolnjeval pogoja za mašniško posvečenje. Starost predpisana je bila 24 let. Zato se je, potem ko se je vrnil komendo, po nasvetu tedanjega komendskega vikarja Andreja Rogla, obrnil na svojega očeta, komendatorja barona Petra Jakoba de Testaferrato. Tedaj je bil on papežev guverner v mestu Ascoli v Italijo. Spotoma se je ustavil še pri Antonu de Zandonatiju v Senju, kjer je bil najprej hišni učitelj. Tam je pa preskrbel tako imenovani naslov Titulus Mense. To je bilo potrebno za vzdrževanje duhovnika. Moral pa je dobiti še en spregled, in sicer zaradi nezakonskosti rojstva.
Kako pa je vseeno postal duhovnik? Najprej je moral dobiti oba spregleda. Ta spregleda mu je preskrbel papež Benedikt XIV. Pri tem pa mu je pomagal njegov oče, baron Peter Jakob de Staferata. Kako pa je bilo zaradi spregleda nezadostne starosti? Ja, zanimivo, da tukaj senski škof Janez de Benconi ni imel nikakršnih pomislikov. Očitno je Peter Pavel Glavar naredil nanj zelo dober vtis, da si resnično zasluži mašniško posvečenje, pa tudi svojim teološkim znanjem. Sam spregled od papeža Benedikta XIV. Je prišel šele 30. septembra 1744. leta, ko je bil Glavar že nekaj dni v komendi. Škof de Benconi je Glavarja posvetil v mašnika 13. septembra leta 1744. v cerkvi svetega Lovrenca pri Trsatu. Tri dni pozneje je obhajal v romarskem svetišču Matere Božje Trsatske novo mašo, potem pa si je vrnil komendo. V fariji svetega Petra na Kranjskem pa je bil duhovnik njegov prvi dobrotnik, Andrej Rogl. Koliko pa je znanega o Glavarjevih prvih letih duhovništva v komendi, recimo? Ja, Peter Jakob de Staferata je postavil Petra Pavla Glavarja za kaplana v komendi 30. septembra 1744. leta. Ko je prišel v komendo, se ga je gotovo najbolj razveselil ravno tedanji vikar Andrej Rogl, to pa zaradi tega, ker je nujno potreboval duhovniško pomoč. Kajti komendska župnija je bila tedaj veliko obsežnejša od sedanje župnije, saj so pod njo spadale še Tunjice, pa vas za Poge, pa podružnica Svete Marijete na Pšati pri Cerkljah na Gorenjskem. Čakalo ga je veliko dela kot kaplana. Glavar je takrat že zelo se poleg osebne duhovnosti posvečal tudi pridiganju, imel zelo dobre pridige. To pa posebej, glede tega, da je zagovarjal Glavar zgodnje obhajanje in pa pogosto prejemanje obhajila in pa čiščenje presvetega lešnega telesa, pa ni bilo všeč nekaterim janzenistično usmerjenim duhovnikom. Tako da je resnično potem se zavzemal za poučevanje pravega krščanskega nauka in pa tudi oznanjevanje. In vse to je pa botrovalo temu, ta dejavnost pa tudi, ker je bil izredno dober gospodar, ker je dobil že oktobra 1744. je dobil od Petra Jakoba de Staferate najprej kot oskrbnik, oskrbo, to se pravi pozneje pa kot zakupnik, komendo svetega Petra na Kranjskem. In celo cerkljanski župnik Fabijan je zatožil Petra Pavla Glavarja, tedanjemu arhidiakonu za Gorenjsko, Karlu de Petaciju, in ta je takoj ukrepal. Razloga sta bila pa dva, torej da Glavar, da ne bi smel dobiti svoje duhovniške službe od očeta in pa beneficijev. Arhidiakon je Glavarju skoraj za eno leto prepovedal opravljati duhovniško službo. Glavar se je tedaj obrnil na samega papeža Benedikta XIV. V Rimu in resnično je dobil spregled in potem je deloval mirno v komendi. Kaplan je bil tukaj 7 let, do leta 1751, ko je postal župnik. Hvalen Jezus. Hvalen Jezus. A greste k svetemu Boštjanu? Ne, ne. K svetemu Klemenu grem pogledat, kako so pripravili zakonsko procesijo v nedeljo. Na sam praznik svetega rešnega telesa in krvi. Fantje se pripravljajo. Menda, da bodo prišli tudi konjeniki iz Kranja in Šenčurja. Naj le pridejo. Tri nova bandera bodo nosili. Po vasi se govori, da bodo po konjski procesiji trgovali s konji.
S tem nimam nobenih skrbi. Kar želim je, da možje sebe in svojo družino Bogu priporočijo. Hvala, Jezus. Z Bogom, gospod glavar. Bog daj, gospod glavar. Bog daj, gospodar. Kako je kaj setvijo? Bog nam je dal zmrzal in dež. Sej veste, bila je moča. Pridelka bo glihene to kalani. Veste, vaša zemlja je dobra za ajdo. Dobro deluje na namočenih tleh. Pridite jutri po seme. Bomo, bomo. Pridite no noter. Kaj, so že vsi zbrani za spraševanje krščanskega nauka? Pridite. Sedem let ste rekli. Ja, sedem let. Se pravi, da je pri 30-ih postal že župnik. Ja, razmeroma mlad. Kaj pa je kot župnik recimo ustvarjal? Ja, bil je izjemno delaven. Danes si komaj predstavljamo, da je zmogel vse to. Že prvo leto je uvedel tukaj duhovne vaje, imel, skrbno jih je pripravil za župljane. Potem istega leta je v tukajšnjo župninsko cerkev postavil križev pot in ga od postaje do postaje sam molil župljani. Potem pa že naslednje leto, je pa tole leta 1752, je pa najprej oznanjal krščanski nauk, učil, potem pa ga tudi spraševal po vseh domovih, vse župljane, od otrok do odraslih, tedanje komenske župnije. To spraševanje pripravil je za to spraševanje vprašanja in odgovore, posebej za odrasle in za otroke, ampak obenem je glavar tudi ocenjeval to znanje v latinščini, v latinskem jeziku je to zapisoval kratko in jedrnato, ob tem pa je tudi zabeleževal še razne pripombe, torej o županih, pomembne pripombe takšne o družinah, o stanju v družinah in iz tega je nastala potem knjiga Status Animarum, torej dva debela zvezka, družinska knjiga, ki je danes neprecenljivi zaklad za nas Komenčane. Ljubeznivi kristijani, vedeti morate, da vam gospod Bog ni naložil nič nemogočega. Da njegove zapovedi niso težke, nam poveže Sveto pismo. Vedeti morate, da na zemlji ni ne poklica, ne starosti, v katerem ne bi mogli postati sveti in v katerem ne bi bilo že tisoče svetih. Zato današnji visoko častitljivi praznik vseh svetnic in svetnikov opominja vse nas, da moramo po njihovem zgledu sveto živeti. Vedite, da so imeli enake slabosti, kakršne srečujemo tudi mi sami, in da so bili izvirnemu grehu podvrženi enako kakor mi. Kako pa je glavar povezan s tunicami? Leta 1652 je preskrbel relikvijo svete Ane za župninsko cerkev, za podružnično cerkev v Tunicah. Naslednjega leta pa relikvijo mučenca svetega Urbana za tukajšnjo župninsko cerkev v Komendi. Za Tunice je posneje blagoslovil leta 1762 temeljni kamen, je bil tudi glavni dobrotnik tuniške cerkve, romarske cerkve svete Ane, ki so jo dokončali leta 1766, ko je bil glavar že na Lanš prežil. Za to cerkev v Komendi je pa tudi prosil tedanjega baročnega slikarja in freskanta Franca Jelovška, da je naredil načrte za glavni oltar in pa za prižnico
glavni oltar, opremo in pa kipe je izdelal Janez Gabrič, podobar, 2 leti pozneje, to je bilo leta 1758, 2 leti zatem pa je podobar Jakob Lr izdelal še prižnico. Glavar je bil resnično izjemen duhovnik, duhovnik prav po srcu in po duhu, zaradi tega mu mirno lahko rečemo naš Peter Pavel Glavar. Kako pa se je Glavar razumel kaj s svojim škofom? Ja, to je bil kar nadškof, teda je komenda spadala pod Goričko. Nadškofijo, nadškof Karel Atems je bil zelo navdušen nad Petrom Pavlom Glavarjem, posebej nad njegovim spraševanjem krščanskega nauka in pa poučevanjem, zato je leta 1755 odredil za vse duhovnike svoje nadškofije, da morajo enako delati kot Peter Pavel Glavar, torej spraševati krščanski nauk, najprej pa poučevati. Sta bila pa tudi prijateljsko povezana, sta sodelovala, ga je med drugim nadškof, ga je Atems tudi prosil, če bi lahko denarno podprl bogoslovno semenišče v Gorici, kar je Glavar tudi naredil. Sta si pa tudi veliko dopisovala. Vidim oziroma slišim, gospod Pavlič, da veliko veste o Glavarju. Hvala lepa in nasvidanje. Pomembna tema. Glavar, duhovnik. Če je kaj prepoznal, da bo njegovim varanom koristilo, naj bo to za blagostanje ali zveličanje, se je tega lotil z vso vnemo. Res, zavzet duhovnik. Sedaj pa se grem pogovarjati o glavarju, šolniku, z gospodom Petkovškom. Dobar dan, gospod Petkovšek. Dobar dan, ste vi gospod novinar Marko? Točno, jaz sem. A bova kar začela pouk? A za oceno? Lahko. Zmeri se učimo. Eni več, drugi manj. Eni radi in zanimanjem, drugi dolgočaseno in z odporom. Ampak glavar se je učil celo življenje, ne samo takrat, ko je hodil v šole. Zakaj sva se pa dobila ravno pri tej stavbi? Tej stavbi rečemo benefici ali beneficiat. Glavar jo je ustanovil 1749. Že kot kaplan je ugotovil, da je potreben še en duhovnik. Župnija je bila velika, fara je bila velika, duhovnika pa dva. In se je kdaj zgodilo, da v cerkvi ob nedeljah in kakšnih praznikih ni bilo maše. No, načrt zanjo je glavar naredil sam, kakor je tudi sam plačal ves material in delo. Župnija cela je sodelovala pri njeni gradnji, kar 600 fantov je delalo na njej. 14 zidarjev jo je v 40 dneh postavilo. Glavar je pa sam zapisal, ko bo dokončana, bo vse pozabljeno, ker bo nekaj večnega. Ta stavba šola? Ko je glavar vsako leto obiskoval svoje farane po domovih, je videl, koliko brihtnih fantov in deklet ima njegova fara. No, in takrat je bilo tako, da ni bilo veliko pismenih ljudi. In zato si mislim, da je glavar čutil tudi dolžnost, da je kot dušni pastir hotel pomagati staršem in njihovim otrokom do boljšega življenja. To se pravi, da je imel glavar v stavbi beneficija šolo v bistvu za revne fante in dekleta. Tukaj je glavar začel z izobraževanjem otrok. Kasneje je dokupil v ta namen tudi bajto pod njo, sicer pa se je v tej stavbi zgodovina šolstva v komendi začela. Šolo so obiskovali pa samo fantje. Glavarjeva šola pa je bila po ureditvi in namenu nekaj posebnega. Kako? Namen glavarjeve šole je bil v tem, da fante pripravi, dobro pripravi na sprejemne izpite na jezuitsko gimnazijo v Ljubljani. In seveda, da jih pripravi na samostojno življenje. Če so se fanti dobro naučili glasbo in ostale predmete, so lahko s tem znanjem ponujali inštrukcije, zaslužkom pa plačevali svojo oskrbo.
No, pa mi povejte, kaj pravi četrta Božja zapoved? Spoštuj očeta in mater, da boš dolgo živel in da ti bo dobro na zemlji. Spoštovanje se ne izkaže samo z ubogljivostjo, ampak tudi z delavnostjo. Kadar pomagate staršem pri delu, to delajte temeljito, ne na pol in površno. Fantje, poslušajte, kaj vam bom zdaj povedal. Človek v življenju sreča veliko ljudi. Tako, kakor ste spoštljivi do staršev, tako bodite spoštljivi in vljudni do vseh ljudi, ki jih srečate. Saj je vsak ustvarjen po Božji podobi. Povem vam, za ta in za svojo večnost boste veliko naredili, če se naučite spoštljivosti in ste delavni. Samo tisti, ki dela, bo odkril svoj zakopani talent. Hej, ti. A si že igral na... violino? Zvoli. Kako je pa izgledal pouk, predmetnik? Ja, o samem pouku zelo malo vemo, a gospa Vanda Rebolj je ugotovila, da v britanski in nemški strokovni literaturi je glavarjeva šola omenjena kot zgleden primer šole za nadarjene. Če to upoštevamo ob dejstvu, da je takrat po celi Evropi bilo kar precej šol za nadarjene, lahko zaključimo, da je pouk v tej glavarjevi šoli bil zelo kvaliteten. Sploh, če vemo, kakšne učitelje je zaposloval. Recimo, učitelj glasbe je bil skladatelj prve slovenske opere Belin, maestro Jakob Zupan. Glavarjeva šola pa je edinstvena zaradi tega, ker je bila brezplačna in ker je imela internat. Fantje, ki so bivali v internatu, so imeli brezplačno hrano, obleko in obutev. Pa predmeti? Ja, fantje so se učili računati, brati in pisati v nemščini, slovenščini in latinščini. Je pa bilo tako, da je organist in tudi zborovodja bil hkrati tudi učitelj glasbe. In je fantje učil petja in igranja na orgle pa violino. Glavar sam je pa fantje učil verouk. Koliko časa pa je šola delovala? Šola je delovala 37 let, tudi po tistem, ko je glavar odšel v Lanšpreš. V tistem obdobju je šolo vodil Jozef Tomeli. Tomeli je glavarjev sorodnik po materini strani. No, ko je Tomeli umrl, je šola tudi zamrla. To je bil pa tudi čas, ko so se začele uveljavljati mreže državnih osnovnih šol. Kakšna pa je zgodba z nekim oknom na tej stavbi? To je pa zgodba, ki jo je začel Ivan Peterlin. On je bil med okupacijo oskrbnik cerkvenih poslopij, k njemu je pa prišel iz Celovca višji uradnik spomeniškega varstva, dr. Zois. Zakaj? Zaradi tega, ker bi hotel videti glavarjevo knjiženco. No, organist France Grkman pa je vhod v glavarjevo knjiženco zaprl z omarami, v katerih so bile note. Zois je štel okna od znotraj in od zunaj in zmeraj mu je zmanjkalo troje oken. Tako da se je nesrečnik usedel za klavir in začel igrati. Čez čas je pa odšel in tisti dan je potem tudi v Kamniku, v frančiškanski samostanski knjižnici, vzel kar nekaj zabojev dragocenih knjig. In tudi tu bi vzel kakšno dragoceno knjigo, na primer original Slave Vojvodine Kranjske. Vedeti moramo, da naša glavarjeva knjižnica je ostala nedotaknjena in nespremenjena. Takšna je, kakršno je glavar pustil. Pri glavarju je kar nekaj ugank.
Mislim, da sva dobro predelala tole glavarjevo šolsko sceno. Fino. Hvala lepa, pa nasvidenje. Nasvidenje, me je veselilo. Glavarjevi podvigi so bili povezani kar s precejšnjimi stroški. Beneficiat, kmetijstvo, šola, čebele. Vsega tega ne bi zmogel, če ne bi znal dobro gospodariti. Da kaj več izvem o tem, sem se zmenil s Klemenom Vidicem. Čebele kaj rojijo? Ne še, bodo pa. Čutim, da se nekaj dogaja. Zanimivo. Kako pa krotite roje? S fajfo. S fajfo? Pa z pručko. S pručko? Ja. S sosedom na pručko, požgem fajfo, pa počakam, da grejo. Pa ne uidejo? Ne. Vlastno včasih. No, v bistvu, skor vedno. Baje je treba poznati znake rojenja. O tem je govoril že naš Peter Pavel Glavar. Znakov je več. Recimo, ko čebele vidijo, da je zalega prišla do konca satja, ko vidijo, da matica nima več prostora za zalegat, takrat začnejo graditi matičnjake. Približno 9-10 dni potem, ko matica zaleže matičnjake, pa grejo. Zdaj, če je slabo vreme, če pride nevihta, potem ne morajo iti. Potem pa opazimo na robu satja nove matičnjake, take kot v obliki želoda. Tretje znamenje pa je, da panj, kjer so čebele prej nosile, preneha nositi. In če recimo čebele iz sosednjega panja nosijo, medtem ko iz enega panja pa prenehajo nositi, je to tudi znak, da se nekaj dogaja. Pa jih boste pustili, da izrojijo? Ja. Če bi za kaj drugega bi bilo že prepozno. Itak pa rabim novo družino, pa še matice si bom zgojil. Kaj pa, če ne bi rabili nove družine? Potem bi pa med dva nastavka dal vmes tretjega. Tako bi čebelam dal prostor, da bi spet gradile in da bi spet lahko matica zalegala. Tej metodi se reče demariranje po Georgeu Demareju, ki je objavil članek. Ampak, veste, naš Peter Pavel Glavar je to že 100 let pred Demarejem delal. V bistvu je bil 100 let pred časom. A, tako. Kaj pa bi pridobili s tem? S tem bi dobil več medu in več voska, bi pa imel obdržal samo ena družina. Kaj pa kmetje? So čebelarji dobro razumete s kmeti? Seveda, s kmeti smo prijatelji. Veste, že Peter Pavel Glavar je učil, da čebele ne jedo predelkov. Nasprotno, z vpraševanjem izdelke še povečajo. Se je naš glavar ukvarjal samo s čebelarstvom ali še s čim drugim? Ne. Veste, Peter Pavel Glavar je bil vsestranski človek. On je bil nadarjen za narodno gospodarstvo. Poznal je takratno francoske ekonomiste in merkatilizem. Kmečkim ljudem je hotel olajšati življenje. Zato je potem, ko je videl, da mu po smrti Testaferate ne bodo podaljšali najemne pogodbe, od grofa Augsburga kupil graščino v Lanšprežu. Za knjižnico je nabavil knjige o vrtnarstvu, vinarstvu, čebelarstvu, vseh stvarih, ki so ga zanimale. Ukvarjal se je za poskusi in za študijami. Tako je na svoji graščini v Lanšprežu postavil prvo mletilnico na Kranjskem. Zasadil je vinograd, imel je preko 200 panjev. Skratka, naš Peter Pavel Glavar je bil vsestranski človek. Lahko smo ponosni nanj. Hvala lepa, gospod Vidic. Hvala. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan. Sem novinar Marko. Raziskujem delo in življenje Petra Pavla Glavarja. Ste vi mogoče gospod Anton Kožil? Tako je. Mogoče veste, zakaj je Peter Pavel Glavar prišel iz komende v Lanšpreš? To je taka težka zgodba, mislim, če bi čisto kratko povedal. On je bil v komende, on je prišel z komende, on je bil nekaj upravitelj komende, ker pa potem mu je pogodba potekla v komendi, ne? Ni samo pa iz komende podaljšali pogodbe za naprej, ne? Je pa potem iskal primerno mesto za svoje nadaljno delo. No, dobil ga je od Avšpergov, ki tam v komendi je bila nagraščina, ena velika Avšpergov, ne. Avšpergi so imeli pa tukaj na Lanšpežu dvorec, lovski dvorec je bil tukaj za njih. In ta dvorec je bil kar zanemaren, ker je bil predaleč od njega, ne. In pol te najemniki, kakor jih je v kmete, ne. Niso upravljali z njim tako, kot bi mogli, tako da je bil nekje nezadovoljen ta graščak, ne. Bila sta pa zelo velika kolega, ker je mnogo graščaku pomagal s trgovino, z gospodarstvom. Graščak je rekel takrat, da je Avšperg del bogatu na račun Glavarja. Ker vse trgovska, vse roba, kmetijska hrana, vse kar so pridelali na Gorenjskem, vse z vozovi so speljali na morje, Trst. Nazaj pa trgovsko robo in to je trgovina tekla, ne. Iz njeme tudi premenitelj so denar, ne, to Glavarje. Iz te denar pa šparov dobil, ne. No in takrat mi je tole ponudil Lanšpreš, ne. In je zelo malo, me ne piše 25.000 goldinarjev. Takrat ne bi to posest prodal. In potem, ko je on dobil stvarno odpoved, ki je že pričakal prej, da bo dobil, ne, potem se je preselil na Lanšpreš. In je tukaj začel svoje gospodarstvo. Gospodarno pod bolj, gospodarno kot pa dušno, ne. Eno z drugim, ampak je on tukaj bil gospodarstvenik. A pa je tu na Lanšprežu še kaj Glavarjevega? Lejte, mnogo, mnogo. Če gremo čisto od začetka, če rečem. Če samo v cirku pogledamo kapela, tukaj je bil grad, z malo kapelico leseno, ne. Gresko kapeljico. Glavar je prvo, kar je prišel, je šel v obnovo gradu, ki je bil zanemarjen in v zidane nove kapele. Ne. No, kapela je kar prilično, bi rekel, velika, da bi lahko rekli že mala cirko, ne, mala cirkoza. Ne. Je pa istočasno, ko je zaključeval na Gorenjskem v Tuncah, ta Sveta Ana, ne, istočasno, ki je gor zaključoval, je bil že tukaj. Ne. In je gor zaključoval in potem je tukaj nadaljeval. Se tudi vidi neki stil in to, da je neke ista roka, istri mojster so to delali. Ne. Tudi po strehi, po skodlah se vidi, da so iz Cvetane prišli tukaj naprej nadaljevati. To je njegovo prvo delo bilo kapela. Ne. Potem pa ostalo naprej kmetijstvo. Lejte, če naštevo naprej, prvo je ta za nami, tale lisen, kamniti, kozovce. To so ga tudi z Gorenjske prišli za njim. Ljudje, ki so ga rad imeli gor, ne. In so tukaj tudi stil, gorenjski stil kamnitih tam. Proti Idri, tam so taki kamniti stebreni, to se vidi, da so oni delali. Ne. Je bil večji, je imel 20 oken, ki se je zdaj tu podrlo. Ne. Ampak potem štale obnovo, ne, potem čebelarstvo je začel delati na polno. Je imel tukaj tri velike čebelake, dva na posestvu, enega pa v sosednjih hribov gor čest. Ne. Potem je začel njim trtov izgajati. Zelo zanimivi dopisi so, ko je terjal cesarico za 200 goldinarjev takrat. Ne, takratnih. Da mu jih je obljubila in da mu mora to poslati, da mora iti po Trtov Trst, ki trta tega kmeta tukaj ni primerna bere, tako piše, ne. To pomeni, da ni primerna, da bi počakala vino, počakalo po mladi kislo vino, ne. In začel mi obnavljati vinograde Trtov, ne. Začel je sadovnake obnavljati okrog, ne. Tukaj pri gradu spodaj, ki se vidi, je naredil velik sadovnak tega, ko zdaj mi tudi obnavljamo, ne. Se je pač posekal, uničil se je do zdaj, ne. No, glavno, ko pa je, je pa prvo, ko je videl, da ne gre skupaj, ker je bil dovoz slab, ne. Dovoz je bil od napajališča za živino dol, čez gost, to je bila glavna cesta do gradu, ne. Je pa on takrat presekal cesto, ko smo sem prišli iz Mirne, iz Rodin na proti Mirni, tukaj na Gomilo, ta asfaltna cesta, ko je za nami, to je Glavar naredil na lastne stroške. Zato, da je potem priključil grad s to cesto, ko smo pa zraven prišli, pa potem priključil na to cesto. Tako je dobil dober dostop do gradu, tako kot imamo še zdaj. To je Glavarjev dostop, Glavarjev delo. Ne. Kako velika pa je bila njegova posest? Po teh papirjih, ko jih najdemo, ne, zapiskih, ko so, ne, je nekaj čez 90 hektarov. Ker je bilo po vojni, te drugi svetovni, ko je bilo to
za plemno, ki se vse imovino, vse, ko je bilo odzeto, ne, tem drugim lastniku od njega, ne, ki je bilo že enkrat prodano mes, piše 90 hektarov, pa še nekaj, 91 hektarov. Piše, če je bilo mes, ki je tujenega, karkoli v teh stoletih, to pa težko rečemo. Okrog, tukaj okrog Lanšpreža, je zadnji za nami Mirna, je postavil pekarno za opekošgat. Ta pekarna je do 10 let nazaj še dimnih stav, zdaj je čist drušna, ker tu že ne delajo pekarne, mogoče 100 let ne delajo več. Ne. Ta pekarna je zdaj ni več. Ne. Pri ribniku dole smo bili tukaj, ki je bilo napajališče. Je pa iz Avstrije pripeljal prvo mlativnico. Ne. Takrat je na mlativnico za žito, to je bila parna mlativnica. Ne. Ko je pripeljal tukaj kmetem, pa na temenci tukaj v Trebnem je pa postavil mlin. Mlin za mletje žita. To so osnovne stvari, ki jih je takrat pripeljal za gospodarstvo in zato so ga tudi ljudje kmete rad imeli. Ker je to, potem je pa izobraževal kmete, vrtnarje, sadjarje, bom rekel, bolj kot vrtnarje, tako so danes v tem smislu ni. Takrat je mišljena bila vrtnarje kot sadjarstvo, kot vinogradištvo, sadjarstvo. To je bilo za kmeta donosno, da je preživel. Ne. Znam so šle pa čebele. Ne. In zato je tudi to. S čim se je glavar, poleg čebelarstva, seveda še ukvarjal? No, predvsem se živinorejo. Tukaj, predvsem predmensko živino je tukaj upeljal kmetem. Ne. In da je to lahko počel, je ta nasprot nas, ko smo prej videli ta glavarjev hlev, to je on postavil za predmensko živino. In tukaj je potem ljudem kmetem dajal mlado živino, plemensko in v glavnem menjavo ljudem. Ne. Dajo je kmetu mlado kravo, ne, telico, in je mogel dvakrat vrniti nazaj, tako piše. V dveh letih dvakrat teleta vrniti, ampak ta dva teleta spet drugim dvema dal. Tako da je s tem množil, kot pri čebelah je isto množil. Ne. Da je nazaj droba prišla, po mladih nazaj prišel in delal spet drugim dajal. Ne. In tukaj jih je poučeval o kmetijstvu, živinoreji in o čebelarstvu, da tudi ta šola tukaj potem izpadla, ne, to začel tu poučevati. Ne. Zato so ga tudi ljudje rad imeli. Njim je zameno praktično živino, ne, za kvalitetno živino, kvalitetne, trto kvalitetno za čebel. To je bilo njegovo delo. Ne. Zato je tudi to dolini izpran, da je doprinesel ogromno, da se še danes ne zavedajo, kaj je doprinesel. Razvoj te doline, ne, za tukaj let nazaj. Zelo zanimivo pa je tudi, ko je na svojih pravilih za vrtnarsko šolo napisal, da se na Lanšpežu poučuje izključno v deželnem jeziku. To je poudarjeno, napisano v knjigi, to pomeni izključno v slovenskem jeziku. Kar pa vemo, da je za tiste čase bilo strogo prepovedano. On se je pa tu drznil in je to tudi napisal in poučeval izključno v slovenskem jeziku. Zdaj, da mu tok pozna, tuk, v cesarici tuk, poznanstvo bom rekel, pa tukaj, da me je zaupala in to, da ga ni tolerirala, da ga je tolerirala, ne. Da ga ni preganjala. Ne. To je pa zanimivo, še bolj ne za njega, ne. In kot za kranjski narod, ne. Kaj pa vrtnarstvo, sadjarstvo? Lejte, tudi je ta vrtnarsko, čebelarsko šola, to bolj pomeni, včas je bilo vrtnarstvo, bolj sadjereje. Tukaj na tem posestu je bilo, za tisti čas ne bilo preko 500 dreves, ne. Jablan, hrušek, slive, razne breskve, marelce, vse, kar spada v to in iz Kogrmiče, vse to je bilo okrut gradu nasajeno in to je poučeval in ljudem to kazal, kako mora to izgajati. Ne. Recimo, itak je tukaj vinogradniški kraj, ne. Tukaj okrog, ne. Tudi, ko je trto pripeljal in tako sortno ta pravo, ne. In vse to se tukaj poučevalo. Zato so tudi ljudje radi hodili k njemu, ne, tukaj na po maši, vedno imamo mašo, po maši pa šolo. In to je, nikoli nimo problema, vedno polno ljudi. Tako da vedno je bila, niso šli v cirko, ne. Tukaj bi pa predstavil še en glavarjev pan, ki je glavarjev pisal in narisal v svojih papirjih, prvih zvezkih o čebelarjenju. Ta pan je bil predvsem zato narejen, da ni bil treba čebel morati, ki prej so mogli čebele plint morati, da so lahko med pobrali, ta pan je bil pa zato narejen, da ni bil treba več čebel morati, ne. In je sestavljen z osnovnega panja, spod je osnovni panj, potem so pa tri naklade. V stvari vedno je, ta spodna je vedno podklada. Vedno, ko se govori o podkladah. Vedno postaviš podklado višji in postaviš drugo podklado. In podklada avtomatsko spremeni ime v nakladu. Ne.
tako se to rotira. Ne. Še druga zanimivost je v tem panju, da ima iz obe strani izhod. Ma, v druga stran panja je isto kot ta stran. Obe imata izlet. Ne. Vemo pa, da v Čebelnaku ima samo en izhod. Ne. Ne gre to v senco, ne. Nazaj. Ne. In zakaj je ta pogruntavščina proti morjenju? Lejte, čist logično, čebelja življenje. Ne. Čebela, kot je v panju, ima vedno pred sabo zalego leglo, za sabo ima pa skladišče špajzo. Ne. In vedno ima spredje zalego, zadje ima pa med. In ko je bil tu polno, ne, je on te panje obrnil, pa je uno steno na prvi zad pobral med. Zad je odprl, ker je bil samo med, ni bil čebel, nek so je spred, jih je podkadil, to je od nekde že kadilo, jih je podkadil čebela ven, zad je med pobral, potem je pa samo panj zaobrnil okrog, pa so čebele letele ven iz praznega panja. In zalega se zad polegla in se je selila naprej in je spet zad skladišče delala. Osnova, da je to panj plus podklada, to je zdaj panj pa naklada, to so čebele, ki se malo drži skupaj. No. V Kranjiču so bile čebele, tukaj so bile pa nosile med gorne. Ker je bila polhna, je to dvignil, polhno pa je novo spod spodložil. Zdaj pa je novo spodložil, tukaj so pa čebele bile, zdaj je to zaprt. Spodložil novo gor in tako zlagal, dokaj ni bilo to polno, ne, če bi pa še. Je samo dvigal, ne. In podlagal podklade. Ne. Ta panj je glavar naredil 1764. Že? In 1775 je pa na Dunaju ga pa Janš objavil, ne. 11 let pozdnej ga objavil, ne. S tem, da nima dveh izhodov. Ne. Glavar pa, ki sem prišel, rekel, da je že 10 let na Gorenjskem čebelaril s takim panjem in da se na Gorenjskem obnesel dobro, ne. In s tem se tudi tukaj, ki so ga tukaj vedel, in tudi tukaj so dobro obnesel, ne. Iz svetega evangelija po Mateju. Po dolgem času je prišel gospodar služabnikov in napravil z njimi obračun. Pristopil je tisti, ki je prejel 5 talentov. Prinesel je 5 drugih in rekel: Gospodar, 5 talentov si mi izročil, glej, 5 drugih sem pridobil. Gospodar mu je rekel: Prav, dobri, zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Vstopil veselje svojega gospodarja. Nato je pristopil tisti, ki je dobil 2 talenta in rekel: Gospodar, 2 talenta si mi izročil, glej, 2 druga sem pridobil. Gospodar mu je rekel: Prav, dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Vstopi v veselje svojega gospodarja. Če prav razumem, je glavar pokopan tukaj. Le. Ja, v tej kapeli pokopanja. Ja, to ni čista njegova grobnica, to so preko obnove, da so določili tukaj, drače pa njegove prvotni grob je pa za nami. Pod desnim oltarjem je bil tukaj bila prižnica in pod prižnico je bil pokopan glavar. Pokopan je bil pa 3-4 dni za svojim bratom, njegov brat. Basa je pa pokopan na drugi strani, pod tem levim oltarjem, kot odpriješ. In ko je brat tukaj pri njem umrl na obisku, ko je bil, takrat je glavarja žalost in to, ne, 3 dni po smrti je zbolel. Ne. In ko je zbolel, so iskali zdravnika, takrat so bili padari. Ne. Iz Tiškega samostana so med svojega ranocelnika padre, tako so včasih rekli doktorja, ne, ki je prišel pogled, kaj je z njim, in je ugotovil, da je to pritisk, in takrat so za pritisk spuščali kri. In glavarju so spuščali kri na nogi, in vredno zaradi higiene in to stvari, tako nazaj je, je dobil gangreno na nogi. Ne. In je bilo, še tako piše, da je bilo, so odločili potem ta svet njihov, da je to nogo odrezati. Ne.
Zdaj, da piše, so rezali, ne piše, ne. Sem da je treba odrezati, ne, ampak je videl glavar, da se mu piše zadnje ure, ne. In je naredil testament in čez nekaj dni, tist tedne potem umrl, ne. In so ga pokopali tukaj noter, ne. Glavarjevih dobrih del za ljudi res ne zmanjka. Naša naslednja postaja je tale stavba v Komendi. O njej in glavarjevi drži, ki jo dosegla, da jo imamo, se bom pogovarjal z gospo Marto Ciraj. Zakaj tej stavbi rečemo glavarjev špital? Dejansko je bila v tej zgradbi bolnica. In sicer ena prvih v tistem času. Takrat Slovenci še nismo imeli splošno dostopnega zdravstvenega varstva. Glavar, naš glavar, ki je takrat tukaj živel, je imel čuteče srce in znal je spoznati potrebe ljudi. Vedel je, da številni ljudje ne morejo priti do zdravja, ker nimajo sredstev za to, ker si niso mogli plačati. Umirali so pri zgodi samo zato, ker niso imeli dovolj denarja. Tako je bila ta bolnišnica njegova zadnja želja, tako rekoč. Zapisal jo je v svojo oporoko. Bila pa je zgrajena 20 let po njegovi smrti, to je leta 1804. V oporoki je zapisal, da je za svojega univerzalnega dediča določil revne bolnike brez sredstev in potrebne pomoči, ne glede na njihov stan, pri čemer naj bi župljani župnije Komenda na Gorenjskem in revni podložniki Lanšpreža imeli prednost pred vsemi drugimi. Daj pa je špital potem nehal delovati? Ja, tako je. Bolnišnica je prve paciente sprejela leta 1805. Potem pa je bolj ali manj s presledki delovala okrog 140 let, da začneje do leta 1947, ko je takratni zakon o ukinitvi raznih dobrodelnih ustanov, o likvidaciji do raznih dobrodelnih ustanov ukinil bolnišnico. Pa tudi sicer se je morala praktično ves čas svojega obstoja boriti za to, da je lahko delovala. Kajti pojavili so se apetiti, da bi njeno premoženje, ki ga ni bilo malo, uporabili za gradnjo bolnišnice, mestne bolnišnice v Kamniku ali pa v Ljubljani. Največ je o tem pisal Viktorijan Demšar, nekdani komendski častni dekan. Kaj pa je glavarja sploh nagnilo, da je v svoji oporoki določil, da se Komenčanom in Lanšprežanom postavi to stavbo? On je sam bil deležen veliko milosti. Bil je, kot vemo, položen na prag. Čeprav je bil položen na prag, je prišel v družino Basajevih, dobro družino, ki ga je sprejela za svojega. In pa tudi sicer bil je izjemno radoveden, vedoželjen, bister otrok in se je zanimal za ljudi, spoznal je, kako ima določene stvari, ki jih drugi nimajo, on pa jih ima. In poleg tega je bil tesno povezan z baronom Testaferata, kateremu je hodil seveda v cerkev in tam je spoznal tudi delovanje malteškega viteškega reda. In skozi to tudi njegovo vodilo tega reda in sicer obramba vere in pomoč ubogim. Poleg tega si je Peter Pavel Glavar tudi v času Testaferatovega bivanja v papiški državi, v sedanji Italiji, dopisoval z njim, ohranjena so številna pisma. In takrat sta se veliko pogovarjala tudi o komendi, o njegovi glavarjevi komendi. In njenem gospodarstvu. Postaviti stavbo je eno, dati ji vsebino pa je čisto nekaj drugega. Kako si je glavar sploh zamislil bolnišnično oskrbo? To je vse natančno določil v oporoki. Napisal je, kje naj stavba stoji, določil je, da ji mora imeti stalnega zdravnika. To je bilo uresničeno najbolje na začetku, od leta 1805 do 1812. Potem pa je zdravnik prihajal redno, ampak ne stalno. Ni bil stalno tukaj. To pa zaradi tega, ker ni bilo zanj stanovanja, pa tudi ni bila plača preveč privlačna takrat za zdravnike. In
poleg tega je določil, kaj morajo nuditi bolniku. In sicer, da mu morajo nuditi bolniško oskrbo z vso ljubeznijo, da mu dajo posteljo. Poleg tega so bile strežnice, dve strežnici sta bili vedno na razpolago, potem so jih imeli celo več v določenem obdobju. Skratka, določil je, da se naj tukaj zdravijo revni, tisti, ki se ne morejo sami plačati zdravljenja, tako iz Komende, kakor tudi iz Lanšpreža. Za tiste iz Lanšpreža je celo določil tako imenovano ročno štipendijo, ker so pač bili od dlje. Glede dobrodelnosti našega glavarja si poglejte tole. V vitrini pred vstopom v glavarjevo knjižnico v Komendi je dekret o beneficiaturi podpisan na Malti od velikega mojstra Fra Fonseca z dne 13. oktobra 1749, ko je bil glavar že 5 let kaplan v Komendi. Ta dokument z Malte omenja glavarjev posluh za stiske domačega ljudstva. Kakšne pa so bile kaj razmere za življenje? Kakšno je bilo zdravstveno stanje prebivalstva v glavarjevem času? V tem času so bile razmere bistveno drugačne, kot pa so danes. Ljudje so bivali v prostorih, kjer so tudi delali. Takrat je bilo veliko obrti gline. Delali so v istih prostorih, kjer so tudi glino sušili in so tam tudi živeli. In to so bili precej nezdravi pogoji bivanja. Prav tako niso imeli pitne vode, vodovodu ni bilo, bila so odprta kurišča, bilo je veliko dima. Poleg tega niso poznali izvorov bolezni, imeli so vodo skupaj z živino, iz potoka so jo pridobivali in tako naprej. In zato je bilo precej bolezni raznih nalezljivih in tudi ostalih, ki so se prenašale naprimer iz živali na človeka in tako naprej. No in Peter Pavel Glavar je to videl in je bila njegova največja skrb za ozaveščanje ljudi, o spreminjanju higijenskih navad, poleg tega pa tudi pridobivanje zdrave pitne vode. Zato je bil ta vodnjak tam gor pri graščini namenjen tudi za ljudstvo, da so pridobivali vodo. Peter Pavel Glavar je skrbel tudi za izobraževanje ljudi v zdravem načinu življenja, obenem pa je imel tudi zelo vizionarski pogled na prihodnost oziroma na okolje, ki je še danes zelo aktualen. On je imel take pridige, kot jih danes, naprimer, recimo šele udejanjamo, naprimer, s Pariškim sporazumom, podnebjem in tako naprej. On je te stvari praktično že vizionarsko predvideval. Gospa Ciraj, najlepša hvala za vaše izčrpne informacije. Hvala. Hvala lepa Mladinskemu pevskemu zboru osnovne šole Komenda Moste pod vodstvom Marjete Čimžar za njihovo pesem. V njej so lepo povzeli lepoto in znamenitosti našega kraja, posebno dediščino našega Petra Pavla Glavarja, pa tudi naše upe za prihodnost. Če smo lahko na kaj ponosni kot krajani Komende, so to naši ljudje. Če smo lahko na kaj ponosni kot narod, so to tisti ljudje, ki so pustili trajno sled. Naš glavar jo je gotovo zapustil, tako v Komendi kot za narod. Zdaj pa vas, kakor je v praznovanju rojstnega dne navada, povabim, da se pogostimo s torto.